Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem podcastu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom spet vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o pojmu amortizacije. Mečkam bolj podrobno, kaj je, kako je nastal, zakaj in pa tudi, da ga malo razumete, zakaj vam pride lahko prav, a ne? Amortizacija je v bistvu računovodski pojem. To so se spomnili računovodje, ki so ugotovili, da če neko podjetje, na primer, kupi res neko mašino, res drago mašino, recimo, ki stane 100 tisoč evrov, a ne? A zdaj to takoj dot v stroške? Ne, in to upoštevati pri izračunu dobička, ko ga bo podjetje plačalo, ampak to ni glih fair, da mi takoj damo podjetju 100 tisoč evrov, prikažemo strošek, a ne? Če vemo, da bo ta stroj njemu služil še nadaljnjih 5 ali pa 10 let. Ne? In zato so se v bistvu odločili, da je bolj smiselno, da mi vzamemo, če vemo, da bo ta stroj držal 5 let, a ne? Pa da je njegova nabavna vrednost 100 tisoč evrov, dajmo mi upoštevati eno petino letos stroška, drugo petino naslednjo leto in tako vseh 5 let, da bo bolj pravično dejansko boljši pokazatelj poslovanja podjetja. Ni fair, da mu damo 100 tisoč takoj v stroške, ker lahko potem dejansko podjetje na papirju naredi izgubo. Vemo pa, da bo ta stroj njemu služil še nadaljnjih 5 let, se pravi neko sredstvo, ki bo čez čas zgubljalo na vrednosti. Dajmo pa tudi upoštevati v računovodskih izkazih, da čez čas ta stroj izgublja vrednost. Ne? In tako v bistvu nastane pojem amortizacije. Amortizacija, oziroma recimo temu izguba vrednosti nekega osnovnega sredstva. To osnovno sredstvo je lahko nek stroj, lahko je tovarna, v katero je investirano. Vse z izjemo zemlje. Sama zemlja po sebi se ne amortizira, če pa ti gor narediš neko zgradbo, ki spet zgublja na vrednosti, ne, ker pač propadajo stvari, pa jo lahko amortiziraš. Stroje lahko amortiziraš. Vsa osnovna sredstva v bistvu lahko amortiziraš. Računalnik, telefon, zaslon, karkoli je, služi kot osnovno sredstvo in lahko se amortizira. Zdaj, zakonsko so določeni neki časi, ponavadi koliko traja amortizacija nekih stvari, naprimer računalniki se amortizirajo, mislim, da 4 leta, avtomobili, mislim, da 7 leta. Ne. Delno lahko tudi to spreminjaš, to bolj ve računovodje, ampak zakaj sploh ta pojem amortizacije je toliko pomembno za nas podjetnike? Pomemben je zato, ker ti omogoča, da ti po teh, recimo, če si kupil nek stroj za 100 tisoč evrov, pa ta stroj drži 5 let, če mi upoštevamo teh 5 let, vsako leto 20 tisoč evrov kot strošek, boš ti čez 5 let, če boš ta denar šparil, imel na voljo novih 100 tisoč evrov, ki boš lahko kupil zapravo za nov stroj. Ne, in boš dejansko imel ta denar na računu. Če tega ne bi omogočil, bi dejansko najbrž tega denarja potem ne bi imel. Vse bom povedal malo bolj en boljši primer. Naprimer, obstaja eno podjetje v Sloveniji, to je zdaj iz prakse, pa ga ne bom imenoval, ki dela na letni ravni približno 60 milijonov prometa. Njihova amortizacija znaša približno 1 milijon evrov na leto. Ne? Prikazan dobiček, ki ga delajo, pa ponovadi med 2 do 3 milijone evrov na leto, ne? Zdaj, kaj morate vedeti, tudi pri amortizaciji je zanimivo to, da večina ljudi, ko pogleda neko bilanco podjetja, pa vidi, ne vem, 2 do 3 milijone evrov dobička, ne, recimo, da je 3 milijone, misle, aha, to podjetje je v tem letu ustvarilo 3 milijone evrov presežka in zdaj, če pogledamo njihov bančni račun na ta datum, bojo oni imeli gor 3 milijone evrov keša. In to ni nujno res. Zaradi več računovodskih pojmov, najbolj pogost je pa sama amortizacija. To podjetje, če v tem letu recimo ni nič investiralo, pa je imelo 1 milijon evrov amortizacije, pa to bomo zdaj ful posplošil, ima lahko na računu dejansko 4 milijone evrov, ne 3, zato ker je to amortizacijo, je to računovodski pojem, ne, so dejansko obdržali, niso nič investirali. Ampak veliko večkrat v praksi to pomeni, da če je imelo to podjetje 1 milijon evrov amortizacije, da so oni ta denar investirali v obnovo, v vzdrževanje, v nakup novih strojev. Ne? In to v bistvu večjim podjetjem omogoča, da konstantno investirajo v nove stroje, v nove tovarne, ne? Ker se jim tukaj nabira nek denar pod pojmom amortizacije, ki dejansko je šel v stroške in v bilanci, ne? Je to pred dobičkom, ne? Odstranjeno in potem in to omogoča konstantno, se pravi, nakupovanje novih strojev, da podjetje gre naprej. A ne? Tako da ta amortizacija je tak en zanimiv pojem. Veliko ljudi to, ki nimajo ekonomskih izobrazb, tudi jaz, ko sem prvič prišel na ekonomijo, mi je bilo čudno, ne, sem rekel, čaki, podjetje ima 3 milijone dobička, to dejansko ne pomeni, da ima on 3 milijone evrov na računu, ne, in ponavadi to skoraj nikoli ni isto, ne, zato se ločijo neko napovedovanje finančnih tokov pa računovodski izkazi, ne, ker amortizacija največ vpliva na to razliko, ne, poleg tega imaš pa še neke časovne razmejitve, itd., ki vplivajo na to, da to ni nujno isto, a ne.
Potem, zakaj je pa amortizacija še pomembna pri nas, se pravi mladih podjetnikih, je pa to, da se zavedate, da morate stroške teh strojev, stroških osnovnih sredstev, ki se obrabljajo, da morate to vključiti v vaš proizvod, v ceno, lastno ceno proizvoda, ker to je edini način, da boste vi to refinancirali in da boste na dolgi rok profitabilni. Ne? To je bil primer z kavomatom v prejšnjem videoposnetku. Ampak recimo, da ti nekaj delaš, nekaj proizvajaš, imaš pač neke stroje, ki stanejo 10.000 evrov, ne, ki boš držal 2 leti, to pomeni, da imaš ti letni strošek 5.000 evrov v stroje. In če ti si zdaj investiral teh 10.000 evrov, čez 2 leti ne boš, boš delal in ne boš šparil tega denarja, ga ne boš ukomponiral v strošek, bo te stroje crknil in ti ne boš imel od kje denarja kupiti nove stroje. Ne. Zato je zelo pomembno, da, da ti veš, da te to stane 5.000 evrov na leto in to je lahko nekaj, recimo temu tudi, fiksen strošek, čeprav ni fiksen strošek, ker je odvisen od količine, ne? Od števila izdelkov, ki jih lahko narediš. Je variabilna strošek, odvisno pač, koliko ti koliko izdelkov lahko s tem narediš. Ampak amortizacijo morate vedno vključati, no, v lastno ceno proizvoda, zato da boste zagotovljeno profitabilni, da pokrivate tudi stroške amortizacije oziroma izgube vrednosti osnovnih sredstev, ki dejansko delajo te izdelke. A ne? Kot amortizacija je tako en lušen pojem, je pa za začetne ekonomiste težko za razumeti, ker amortizacija ni dejanski odliv. Ne? Če ti na letni ravni prikažeš 1 milijon evrov stroška v amortizaciji, to ne pomeni, da je 1 milijon evrov iz tega podjetja zapustil ta bančni račun in nekam šlo. Ne, to je v bistvu navidezni strošek, ne, ki ga mi predvidevamo, ker podjetje je kuplo takrat stroj za 10 milijonov, ne, ne bomo mi njemu v tem letu upoštevali 10 milijonov odhodka, stroška, ker potem lahko podjetje naredi dejansko na papirju 16 milijonov evrov izgube, pa še več, ne, ker ni realno, ne, on ima zdaj stroj, ki je toliko vreden in bo počas zgubljal vrednost, ne. Se pravi, dajmo mi to cent na razdeliti ta strošek na toliko pa toliko let in dejansko potem tako prikazujemo te stroške. Ne. Podjetje pač, in zato se tudi potem finančni tokovi velikokrat razlikujejo od same bilance, računovodske bilance. Ne. Ampak to, kaj morate vi vedeti, za vas je to, da obvezno se pravi vključite ta strošek teh strojev, osnovnih sredstev v samo lastno ceno produkta, ker tako boste dejansko lahko profitabilni. Ker drugače se na papirju vi lahko profitabilni, a ne? Ampak ne upoštevajte tega stroška in ko boste te osnovna sredstva obrabili, bo šel vaš profit, ker ste generili v nakup novih osnovnih sredstev in vi dejansko delate z izgubo, sad da se tega ne zavedate. To se sploh lahko zgodi, če podedujete kakšno osnovna sredstva. Velikokrat se to tudi zgodi z samim delom. Ne? Ljudje, ko začnejo nekaj delati, neke podjetniške ideje, svojega dela ne ukomponirajo v lastno ceno in to je tudi lahko velika napaka. A ne? Ker kaj se zgodi, ko ti prerasteš to zgodbo, da lahko vse sam delaš, ne? Rekaš, vse bom sebe plačil iz dobička, ja, ampak potem se to ostavi, zdaj moraš pa ti dejansko zaposliti 10 ljudi, ne? In moraš njih pokrivati iz te lastne cene, moraš njihove stroške pokrivati in ti še mora na koncu ostati nek dobiček, pa plus dobiček za širjenje, nakup novih strojev, ne? Se je neka amortizacija, ampak če hočeš ti širiti, pa še nove stroje kupovati dodatno, ne? Pa na nove prostore, marketing, bla, bla, tako da mora biti res finančno poslovni model zastavljen, da dela profit, ne samo, da pokrije vaše stroške. Spet, odvisno, kaj hočete. Če hočete s tem podjetniškim projektom sam sebi službo okupiti, je to lahko ok, samo vse je pa smiselno imeti v glavi, da če lahko narediš stvar tako profitabilno, da pokriva vse stroške in da dejansko še nek profit zraven, zato boš veliko lažje to stvar tudi potem prodal, kukor pa nek sam SP. To je to za, to za ta pojem, upam, da je malo bolj jasno zdaj, kaj amortizacija je. Hvala, da ste bili z mano, se vidimo v nadaljnih posnetkih, pa se veste, kavnadomu.si, kavne kapsule za dolče gusto sisteme, pa kavni automati, pa sandimuklič.si, ogromno znanje, ena knjiga, pa še drugi neki masterklasi. Se vidimo. Čau, čau.